Aladin. Pred nami je slavno mesto Agrabah, v katerem se je pred davnimi časi pripetila čudovita zgodba, ki vam jo bom zdaj le povedal, je rekel popotni trgovec in razjahal svojo kamelo. Dobro mi prisluhnite. To je zgodba o čarobni svetilki in o izjemnem mladeniču. Začela se je neke temne noči pod zvezdnatim nebom. Sredi puščave je negibno sedel jezdec na konju. S pogledom je meril peščeno prostranstvo. Oblečen je bil črno in pokrit z velikim turbanom. Na ramenu mu je sedel papagaj. Nenadoma se je iz teme iztrgala senca. Pozen si, gadzim, je nepotrpežljivo rekel črni jezdec. Sprejmi moje opravičilo, Džafar, je zasoplo odvrnil prišlec. Ne izgubljajva časa, je rekel Džafar še nestrpneje. Brž mi daj drugo polovico medaljona. Kam se ti pa tako mudi, je rekel gadzim. Najprej mi daj zaklad, ki si mi ga obljubil. Takrat pa je Džago, Džafarjo zvesti papagaj, bliskovito iztrgal gadzimu njegovo polovico medaljona in jo spustil v roke Džafarju, ki je ves drgetal od pohlepa. Džafar je nemudoma sestavil obe polovici in medaljon je v obliki skarabeja zasijal v puščavski temi. Skarabej se je iztrgal iz Džafarjevih rok in poletel nad puščavskim peskom, okrog sebe pa je širil čudovito bleščavo. Brž za njim, je vzkliknil Džafar. Pripeljal nas bo do čudežne votline. Kmalu je skarabej mehko pristal v pesku tik pred vhodom v votlino, ki je bila pravzaprav orjaška tigrova glava. Končno, je vzkliknil Džafar. Zdaj pa mi prinesi še čarobno svetilko iz votline in zaklad bo tvoj, je velel gadzim. Prestrašeni gadzim se je obotavljivo približal zajevajočemu tigrovemu žrelu. Toda iz votline je nenadoma zagrmel glas. Vstopi lahko samo ta, je zabobnelo, da so se stresla tla. Kdor hrani svojo pravo vrednost globoko v sebi kot nebrušeni diamant. Potem moram najti ta nebrušeni diamant, je izdavil osupli Džafar. Naslednjega dne so v bližnjem Agrabahu sultanovi stražari sredi mestnega vrveža lovili revnega mladeniča Aladina, ker je ukradel štruco kruha. Aladin in njegova zvesta mala prijateljica, opica Abu, sta se spretno izmikala preganjavcem. Bežala sta po tesnih uličicah med hišami ali pa se po vrveh, na katerih se je sušilo perilo, gibčno spuščala z dvorišča na dvorišče. Nazadnje sta našla skrivališče, iz katerega sta lahko varno opazovala direndaj na tržnici. Čeprav je bil večkrat lačen kot sit, je Aladin svoj skromni živež vedno delil s tistimi, ki so imeli še manj kot on. Tudi tokrat ni pozabil na reveže. Ukradeno štruco je prelomil na tri enake dele in enega podaril beraču na ulici. Potem sta se Zabu vrnila v njegovo skromno domovanje na vrhu na pol razrušene hiše v najrevnejši mestni četrti. Preden je Aladin zaspal, si je še dolgo ogledoval zlate kupole sultanove palače, ki so se dvigale v daljavi. Spraševal se je, kako bi bilo živeti v razkošni palači. Prav takrat pa je v palači sultan ošteval svojo lepo hčer, ker je zavrnila še enega snubca. Jasmina! Po naših zakonih se moraš poročiti še pred svojim naslednjim rojstnim dnem, je jezno dejal. Do takrat pa so samo še trije dnevi. Toda oče, se je upirala Jasmina, ki je gladila po glavi svojega ljubljenčka tigra Rađo. Kako naj se poročim s kraljevičem Ahmedom, če pa nisem zaljubljena van?
Potem bom pač moral poklicati na pomoč svojega zvestega svetovalca Džafarja, je nemočno zavzdihnil sultan. Mogoče te bo pa on znal spraviti k pameti. Ogorčena kralična Jasmina si je bolj kot vse na svetu želela, da bi lahko sama odločala o svoji usodi. Zato je naslednje jutro pobegnila iz palače, preoblečena v kmečko dekle. Znašla se je na vrveči tržnici. Očarana se je ustavljala ob stojnicah, obloženih z datli, smokvami, bleščečo svilo in medeninastim posodjem. Tam jo je zagledal Aladin. Oh, je vzdihnil, kako prelepo dekle. Prav takrat se je Jasmini ustavil pogled na majhnem shiranem fantičku. Lačni otrok se je v dno srca zasmilil, zato je segla po jabolku na eni izmed stojnic in mu ga dala. Tatica, ti bom že pokazal, je zakričal prodajalec in grobo zgrabil Jasmino za roko. Poskušala se mu je iztrgati, toda možakar je bil premočan. Takrat je pritekel na pomoč Aladin. Odrinil je jeznega prodajalca in dekle brž odpeljal s tržnice na varno. Medtem je sultanov zaupni svetovalec, hudobni Džafar, v svoji delavnici v kleti palače strmel v svojo čarobno peščeno uro. V njej so prišle iskre, pesek se vrtinčil in njegova zrnca so butala ob steklene stene. Pokaži mi nebrušeni diamant, je zahteval Džafar. Pokaži mi človeka, ki lahko vstopi v čudežno votlino. Zvrtinčena zrnca peska so se začela sestavljati v razločno človeško podobo. To je bil Aladin. Aladin je Jasmino odpeljal v svoje domovanje na vrhu podrtije. Kako naj se ti zahvalim, ga je hvaležno vprašala kraljična. Ne vem, kaj bi bilo z menoj, če mi ne bi pomagal. Takrat so se vrh stopnic pojavili sultanovi stražarji. Hoteli so zgrabiti Aladina in ga odpeljati v temnico, toda Jasmina jim je odločno zastavila pot. Izpustite ga, jim je jezno zapovedala. To je ukaz kraljične. Stražari so strmeli od začudenja. Kraljična Jasmina? Je ves osupel izjecljal poveljnik straže. Kaj vaše visočanstvo počne tukaj? Na žalost jim je sam Džafar ukazal, naj primejo Aladina, zato so mladeniča vse eno odpeljali. Aladina so vrgli v grajsko ječo. Vedel je, da bi se moral čim prej rešiti od tod. Toda njegove misli so kot začarane krožile okrog Jasmine. Ko bi le mogel dobiti kraljično za ženo, je sanjaril. Toda ona je nedosegljiva zame, reveža z ulice, pa še bedaka za povrhu. Takrat pa se je iz teme prikazal oduran starec oblečen v mazane cape. Kakšen bedak boš šele, če se ji boš kar tako odpovedal, fant moj, se je zahahljal. Pojdi z menoj in dal ti bom neprecenljiv zaklad, s katerim si boš lahko pridobil kraljično, je rekel in Aladina skozi skrivni prehod v steni odpeljal iz temnice. Starec je Aladina peljal naprej po puščavi, kjer je divjal peščeni vihar. Nazadnje sta se ustavila pred orjaško tigrovo glavo. Kdo si me drzne vznemirjati? Je tiger tako glasno zarenčal, da je Aladin v strahu odskočil. Jaz, Aladin, je zajecljal. Lahko vstopiš, je rekel tiger in na široko razprl žrelo. Toda ne pozabi, da se ne smeš dotakniti ni česar razen čarobne svetilke. Čarobne svetilke? Se je začudil Aladin. Nič ne sprašuj. Pojdi v votlino in mi prinesi svetilko, pa boš dobil neprecenljiv zaklad, ga je priganjal starec.
Aladin in Abu sta se po stopnicah, ki jima ni bilo videti konca, spustila v votlino in stopala naprej med kupi sijočega zlata in bleščečih draguljev. Na lepem sta poleg kupa bleščečih zlatnikov in posodja iz suhega zlata zagledala prelepo stkano preprogo. "Poglej, Abu," je vzkliknil Aladin. "Leteča preproga! Mogoče naj bo ona pripeljala k čarobni svetilki." Aladin je imel prav. Čarobna preproga se je razprostrla pred njegovimi nogami in oba z Abujem sta se usedla na njo. Potem sta na njej poletela po dolgih mračnih hodnikih, dokler nista prišla v ogromno votlino. Na sredi votline je na gori kamenja stal velik oltar, na njem pa čarobna svetilka. Aladin se je brž povzpel k oltarju in vzel svetilko v roke. Z začudenjem si jo je ogledoval. Ali je bilo vredno prehoditi vso to pot samo zaradi stare zanikrne svetilke? Se je razočarano spraševal. Medtem, ko ga Aladin ni gledal, je Abu stekel k orjaškemu kipu, ki je v rokah držal ogromen rubin. Leteča preproga ga je poskušala zaustaviti, toda opico je bleščeči dragulj tako očaral, da se ni mogla premakniti in ga je zgrabila z obema tacama. "Prelomila sta obljubo," je strašnim glasom zarenčal tiger. "Dotaknila sta se prepovedanega zaklada. Za kazen ne bosta nikoli več ugledala dnevne svetlobe." Po teh besedah se je kip začel taliti, oltar pa se je s treskom porušil. Aladin je bežal in se izmikal padajočemu kamenju. Toda spodrsnilo mu je in začel je padati proti dnu votline, ki se je medtem spremenila v morje žareče lave. Na srečo je leteča preproga Aladina v zadnjem trenutku prestregla in ga odnesla nazaj v zrak. Aladin se je sklonil in potegnil na preprogo še Abuja, ki je nemočno čepel vrh velikega kamna, ki ga še ni pogoltnila kipeča lava. Že sta se bližala izhodu iz votline, ko je velik kamen sklatil Aladina s preproge. Aladin se je ujel za kamnito polico in se poskušal izvleči iz votline. Zunaj je nanj čakal starec, ki je bil v resnici preoblečeni Džafar. "Pomagaj mi, starec," mu je zaklical Aladin. "Najprej mi daj čarobno svetilko," je rekel brezsrčni starec. Ko pa je dobil dragoceni predmet, se je zlobno zasmejal in v dlani se mu je zabliskalo bodalo. "To pa je tvoje plačilo," je rekel. Abu se je v hipu znašel poleg starca in mu zasadil zobe v roko. Džafar je zatulil od bolečine, Abu in Aladin pa sta omahnila nazaj v votlino. Zdelo se je, da ima ni več pomoči. Toda spet ju je rešila leteča preproga. Varno ju je prenesla na dno votline, ki se je medtem umirila. "Ta izdajalski starec naj je ogoljufal," je ogorčeno dejal Aladin. "In zdaj bova ostala za večno ujeta v tej votlini." Abu se je nabrito zasmejal in iza hrbta potegnil neki predmet. "Saj to je čarobna svetilka," je vzkliknil Aladin. "Ampak kako nama lahko koristi?" Aladin je podrgnil svetilko, da bi jo očistil prahu. Takrat pa se je svetilka nenavadno močno zasvetila. Najprej se je iz nje izvil ogromen sij, potem pa oblak dima, ki se je zavrtinčil po votlini. Nazadnje se je dim spremenil v ogromnega modrega džina. "Uf, 10.000 let je kar malo predolgo za čepenje v takile majhni svetilki," je zagodrnjal džin in se mogočno pretegnil. "Kdo pa si ti?" je Aladin kar zazijal od začudenja. "Jaz sem veliki mogočni duh čarobne svetilke. Gospodar, zdaj vam lahko izpolnim vaše 3 želje. Natančno 3. Ne več in ne manj."
Aladin si je pomel oči od začudenja. Se delaš norca iz mene? Je nevjerno vprašal. Še na kraj pameti mi ne pade, mu je zagotovil duh iz svetilke. Takoj se boš lahko prepričal, da govorim resnico. Toda najprej moramo priti iz te votline. Komaj je to izrekel, že sta Aladin in Abu visoko nad peščeno puščavo na leteči preprogi letela proti Agrabahu. Zdaj Aladin ni več dvomil o čarobni moči duha iz svetilke in brž je izrekel prvo željo. Rad bi postal kraljevič. Potem bi se lahko potegoval za roko kraljične Jasmine. Aladin se je res pri priči spremenil v kraljeviča Alija iz Ababve. Naslednje jutro se je Ali iz Ababve na čelu veličastnega sprevoda podal po agrabaških ulicah naravnost v sultanovo palačo. Vaše veličanstvo, prišel sem iz daljnih krajev, da bi zaprosil za roko vaše hčerke, prelepe kraljične Jasmine, je rekel Aladin in se ponižno priklonil na leteči preprogi, na kateri je priletel v prestolno dvorano. Počaščen sem, dragi kraljevič Ali, je rekel očarani sultan in z olajšanjem pomislil, da njegova edinka gotovo ne bo odklonila tako sijajnega snubca. Zvečer je prišel Aladin, preoblečen v kraljeviča Alija, obiskat kraljično. Jasmina si ga je pozorno ogledovala, saj jo je nekaj v njegovem glasu in na njegovem obrazu spominjalo na fanta, ki ga je srečala na tržnici. Zato se ni branila, ko jo je povabil na večerni polet nad mestom na svoji leteči preprogi. Leteča preproga jo je ponesla visoko nad oblake. Vzpenjala sta se proti žametno modremu nebu, posutemu z bleščečimi zvezdami. Nič čudnega, da je ura že skoraj odbila polnoč, ko sta spet pristala na grajskem dvorišču. Toda komaj je Aladin pospremil kraljično v palačo, že so ga zgrabili Džafarjevi stražari. Trdno so ga zvezali in ga z visoke pečine pahnili v morje. Aladin se je že utapljal, ko je z roko po naključju podrgnil po čarobni svetilki, ki mu je zdrsnila izpod turbana, pod katerim jo je skrival. Duh iz svetilke je bil takoj pripravljen pomagati svojemu gospodarju, saj se mu je pogumni mladenič resnično prikupil. Čeprav razumem, bi rada te rešimo tot, je rekel Aladinu, ki se je še komaj zavedal, kaj se dogaja z njim. Hvala ti, ljubi duh, je slabotno zašepetal, ko se je znašel na suhem pesku na morski obali. Medtem je Džafar palači poskušal svojo čarovno palico začarati sultana, da bi mu dal svojo hčerko za ženo. Nič vredni Džafar je namreč hlepel po oblasti in da bi lahko zavladal, je moral postati kraljičin mož. Toda na srečo je Aladin prišel v palačo še ravno pravi čas, da je preprečil Džafarjevo podlo nakano. Vaše veličanstvo, Džafar poskuša s pomočjo svoje palice zavladati vašim mislim, je posvaril sultana, potem pa iztrgal Džafarju iz rok njegovo čarovno palico in jo razlomil na koščke. Sultan se je hitro zavedel. Džafar, to mi boš drago plačal, je zakričal. Straža, zgrabite ga! Toda Džafarju se je posrečilo pobegniti skozi stranska vrata in se izmuzniti stražarjem. Še predtem pa je opazil, da kraljevič pod turbanom nekaj skriva. Ta kraljevič Ali ni nihče drug kot Aladin in pod turbanom skriva čarobno svetilko. Prinesi mi jo, je rekel svojemu prebrisanemu papagaju Džagu, ki je odlično opravil svojo nalogo. V Aladinovi odsotnosti se je prikradel njegove sobane in pod svojim pisanim perjem iz njih iztihotapil čarobno svetilko. Naposled je bila v Džafarjevih rokah.
Duh se je stresel od ogabe, ko je prišel iz svetilke in videl, da je Aladina zamenjal nov gospodar, podli Džafar. Če bi le mogel, bi zlezel nazaj v svetilko. Toda čeprav je bil nesrečen, je moral Džafarju izpolniti 3 želje. Najprej si je Džafar zaželel, da bi postal sultan. Njegova druga želja je bila, da bi postal najmogočnejši čarovnik na svetu. Tako se je s pomočjo duha iz svetilke prikopal do strašanske moči, s katero bi lahko naredil veliko hudega. Džafar je pred Jasmininimi očmi spremenil Aladinova dragocena oblačila v raztrgane cape. Preden je Aladinu uspelo odpreti usta, da bi kraljični karkoli pojasnil, je Džafar njega in Abuja z enim samim migljajem poslal na zaledeneli severni tečaj. Tam bi še zmrznila, toda na srečo je za njima brž pohitela leteča preproga, ki jo je srečno pripeljala nazaj v Agrabah. Medtem je Džafar zagospodaril palači. Uboga Jasmina, ki mu je bila prisiljena služiti, je na vsem lepem zagledala Aladina, skritega za stebrom. Poskušala je odvrniti Džafarjevo pozornost, da bi mu Aladin medtem lahko izmaknil čarobno svetilko. Toda Džafar je spregledal njuno zvijačo in se v besu znesel nad njima. Najprej je Jasmino zaprl v ogromno peščeno uro, tako da jo je po malem zasipaval pesek. Potem je Aladina spremenil lutko na navijanje in ga obdal z ograjo iz golih ostrih mečev. Uničil je tudi letečo preprogo. Ali se bojiš spopasti se z mano, ti strahopetna kača, ga je predrzno izzival Aladin. Kača, je zasikal Džafar. Če bi rad, se lahko spremenim tudi v kačo, je zakričal in se spremenil v orjaško kobro. Zvijala se je sem ter tja, kazala 2 ostra kačja zoba in se pripravljala, da bo napadla Aladina. Mladenič je vedel, da je izgubljen, če bi se pomiril s takšno pošastjo. Takrat ga je prešinila zvita misel. Sploh nisi najmogočnejši čarovnik na svetu, je prebrisano dražil Džafarja. Duh iz svetilke je veliko močnejši od tebe. Ob teh besedah so oči norega čarodeja nevarno zažarele in izrekel je svoje 3. željo. Želim si postati vsemogočni duh iz svetilke. Vaša želja je zame zapoved, moj gospodar, mu je ponižno odvrnil duh in se mu do tal priklonil. Še isti hip se je Džafar spremenil orjaškega džina. Zdaj sem vladar vsega sveta, je zakričal, preden ga je odneslo v zrak v vrtincu dima. Samo na to je Aladin čakal. Vzel je svetilko, jo visoko dvignil in zaklical. Nisi na nekaj pozabil, Džafar? Želel si biti duh, zato je tvoje mesto tukaj. Au! Je zatulil Džafar, ko ga je čarobna svetilka potegnila vase skupaj z zvestim džagom. Zli uroki so izgubili moč in zdaj so bili vsi rešeni. Aladinova 3. in 3. želja je bila, da bi tudi džin ostal zavedno svoboden. Naj ljudje rečejo, kar hočejo. Zame boš vedno kraljevič, mu je rekel ganjeni džin, ko so se poslavljali. Bolj pravi kot tisti žlahtnega rodu, je dodal sultan. Čas je, da spremenimo zakone. Od danes naprej si lahko kraljična sama izbira moža. Seveda je kraljična Jasmina izbrala Aladina.